Dejan je 100% pripravljen, 100% zdrav. Mislim, da več kot po enem letu je treniral v popolnem programu. Izpuščeno ni bilo prav nič. In tako kompletno, kot bo kondicijsko tokrat pripravljen, mislim, da že nekaj časa ni bil. Sem zelo dobro pripravljen in prav gotovo lahko govorim o redkih primerih. Mislim, da sem tudi tokrat sigurno najmanj v formi sezone, morda celo življenjske, ampak vendarle bom rekel, da pač sam osebno nima dobenih fobij, se pravi, tisto, kar je bilo v Katovicah, je bilo v Katovicah. Za mene osebno prije v poštev samo zmaga. Nov dvoboj, nova dvorana, nova zmaga, vse ostalo, vsem ostalem sploh ne razmišljam. Jaz bom rekel, da še zaenkrat čist zares nisem neki nestrpen, pravzaprav bom rekel začudeno, pomirjen. Seveda sem že v mislih velikokrat v sami borbi, ampak vendarle nimam nekega vzroka oziroma ne najdem tistega trenutka, da je bil še vznemirjen, kar bo vredno še prišlo tam četrtek, petek, sedaj še imam nekaj postoriti z kilogrami, potem pa najverjetneje prije tudi to. Mislite še nekaj, kaj mislite tisto glavno, s katerim bi lahko ljudi prepričali, da se še odločijo za nakup? To, da morajo biti zraven zaradi tega, ker se take zadeve dogajajo samo enkrat v življenju in da je enostavno nesmiselno ležati doma in gledati televizijo, če si lahko zraven.